Lansko leto je svoj krst v solo nastopu pri nas odplesal Jernej Kozan iz Tribuč. Gledalci ste zelo dobro sprejeli njegov Electric Boogie, kar mu je dalo spodbudo za nadaljne učenje, pri katerem si pomaga kar z YouTube-om. Tudi on se je preteklo soboto udeležil državnega tekmovanja in že kar v prvo posegel po odličnem drugem mestu. Danes pa vam bo predstavil eno izmed njegovih mnogih koreografij.